Vsa Evropa se je borila za uvrstitev na finalni turnir Evropskega prvenstva za moške 2013. 16 ekipam je uspelo, zdaj je čas, da poiščemo najboljšo. Danska in Poljska skupaj gostita 28. Evropsko prvenstvo. Obe državi gostita po dve predtekmovalni skupini. Na Poljskem bodo igrali v Gdansku in Gdini, na Danskem v Odenseju in Herningu. Končnica in četrtfinalni dvoboji bodo odigrani v mestih Aarhus in Gdansk. Najboljše 4 ekipe bodo potem odpotovale v Copenhagen. V Copenhagen je lahko priti odkodarkoli v Evropi, ne glede na to, ali radi potujete z letalom, avtobusom, trajektom ali avtomobilom. V Copenhagenu je prav tako lahko najti namestitev. Mesto ima vse, od hotelov s 5 zvezdicami do kampov in gostišč. Polfinalni tekmi in finale na stadionu Parken v Copenhagenu bosta zgodovinski. Navadno igra tam državna nogometna reprezentanca. Koncerte so imeli Madonna, Justin Bieber in Take That. Zdaj je čas za odbojko. Na Evropskem prvenstvu 2013 ne gre samo za odbojko na vrhunski ravni, je prav tako zabava za vse odbojkarske navdušence v Evropi. Znotraj parka bo velikanski prostor z glasbo, zabavo, hrano, pijačo in odbojkarskimi navijači iz vse Evrope. Ne zamudite zgodovinskega športnega dogodka. Kupite svojo vstopnico in najdite še več na www.EuroVolley2013.dk.